Polčas smo odigrali katastrofalno slabo. 20 točk zaostanka, se proti taki ekipi, kot je AM, ne da nadoknaditi. V tretji četrtini smo to poskušali, nekaj časa zelo uspešno. Naredili smo, mislim, delni zid 12-0, potem zopet padli. Seveda, v takem ritmu se ne da odigrati. Samo s petimi igralkami, treba je narediti kakšno rotacijo in potem tudi pade ritem igre. Čestitke gostom, izkoristili so vse naše slabosti, še posebej v prvem polčasu. Bom pa spet pograjal sodnika, ker to je bila danes bolj rekreacija od svojega.